delavci, spoštovani upokojenci, mladi, spoštovani vsi, ki smo se danes tukaj zbrali. Najprej in na glas je potrebno ponoviti znano resnico, da delavske pravice, delavske plače, pokojnine, otroški dodatki, varstveni dodatki, štipendije niso povzročile krizo. Povzročil, da je pohlepan kapital. Požrečen kapital, ki v svoji pogolnosti po vse večjih dobičkih ne vidi ljudi. In to, takšno Evropo je potrebno spremeniti v temeljih. To ni naša Evropa in to ne sme biti tudi naša Slovenija. V temeljih mora biti do spremembe. Evropske države in Slovenija ne smemo postati kolonija finančnega kapitala. Moramo se upreti tej alternativi, ki nam jo ponujajo iz Bruslja. To ni in to ne sme biti naša pot. V Evropi umira demokracija. V Evropi se ignorirajo demokratična izvoljena telesa. V Evropi se prizna demokracijo samo enkrat na 4 leta. Tisto nedeljo, ko nam ponujajo volitve. Že v ponedeljek so ti ljudje lakaji, marionete evropskih inštitucij. Temu se potrebno upreti. Potrebno se je upreti tudi nekaterim predlogom, ki prihajajo zadnje dni tukaj v Sloveniji strani nekaterih delodajalcev. Zahtevajo ponovno ukinitev 30-minutnega plačanega odmora. Zahtevajo ukinitev dodatka na delovno dobo. Zahtevajo zmanjšanje bolniških nadomestil. Zahtevajo odpravo konvencij mednarodne organizacije dela. In odločno sporočilo. Živimo v 21. stoletju. Delavke, delavci niso blago. Imajo družine, imajo pravice do človeka vrednega življenja. In za tega te predloge zavračamo. Od vlade zahtevamo, da se upre neoliberalnim konceptom, virusu, ki razsaja po tej Evropi. Od vlade pričakujemo novo ekonomsko politiko. Politiko, ki bo pomagala gospodarstvu, ki bo pomagala podjetjem, ki so v težavah, pomagala reševati delovna mesta, pomagati nastajati nova delovna mesta. Brez novih delovnih mest, brez dela tudi v tovarnah, ne bo napredka kulturnega in gospodarskega pri nas. Potrebno je odpraviti davčne oaze. Ogromno kapitala prihaja v te davčne oaze špekulantov, ki se izogibajo plačevanje davkov in prispevkov. Naloga države, vlade je, da to odpravi. Zahtevamo revizijo vseh tajkunskih prevzemov in da tatvina kraja državnega premoženja pod kaznivo dejanje nikoli ne zastara. Nekaj tukaj potrebno storiti. Ne smemo dovoliti, da se konkurenčnost našega gospodarstva gradi na nizkih delavskih plačah, na nizkih socialnih pravicah, na ustrahovanju delavcev.
zdajmo graditi z več pameti, inovacij, novimi tehnologijami, za spoštovanjem delavcev in delov, za dobrimi plačami, za socialno državo. Tudi to je pot gospodarskega napredka, ne pa v uničevanju socialne države. Pri reformah, čeprav gospodje bi mogli reformirati, ne tisto življenje delavk in delavcev pokojcev, kar se sedaj želi namerava. Reformirati, spremeniti bi morali tiste, ki so krizo povzročili, to je finančne inštitucije, kapital, trg kapitala, ne pa pritiskati vedno na socialno državo s temi nesrečnimi reformami. Ker se pa gre, tam, ker se mora iti v spremembe, na področju pokojninskih zavarovanj, na področju trga dela, ne bodo spremembe pisane predvsem po koži delavk in delavcev, ljudi, ki živimo tukaj, ne pa po pričakovanjih inštitucij iz Bruslja. To ni prava pot. Zahtevamo, da se okrepi javno zdravstvo, javno šolstvo, da se okrepi delo kulturnih inštitucij, znanstvenih inštitucij. Brez tega ne bo napredka v tej državi. Zdravstvo, šolstvo, zdravje in znanje ne sme biti privilegij samo bogatih. To mora biti privilegij vsakega, ki živi v tej državi. Naj sklenem. Nobena delavska pravica, nobena socialna pravica ni večna, ni bila in ne bo podarjena. Zato bodimo skupaj, upirajmo se vsem tistem, ki uničujejo socialno državo, vsem tistem, ki niso prijazni do tistih, ki tukaj živimo. Boljše življenje, upanje, želje in zahteva morajo ostati. Da bi to dosegli, bodimo skupaj. Borimo se za to. Srečno!